Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o Atlantskem zidu. Atlantski zid je ena največjih gradbenih del 20. stoletja. Nacistična Nemčija ga je zgradila med drugo svetovno vojno, oziroma med letom 1942 in 1944, da bi onemogočila zavezniško invazijo na zahodno evropsko celino Zamorja. Gradnja se je začela kot odgovor na grožnjo dolgotrajne vojne na dveh frontah. Ko se je po porazu v zračni vojni proti Veliki Britaniji konec septembra 1940 in leto kasneje ustavilo tudi nemško napredovanje v Sovjetski zvezi, da bi okrepili šibko obrambno obalno zahodu, so Nemci proti koncu leta 1941 začeli graditi obalno obrambno črto, tako imenovano Novi zahodni zid, za razlikovanje od Zahodnega zidu. 630 km dolga obrambna črta vzdolž zahodne meje, namenjeno krepitvi strateških lokacij, kot so pristanišča, mesta in industrijska območja, vzdolž celotne obale od Norveške do francosko-španske meje. Zamisel je bila, da bi sovražnikovo invazijo nato lahko ustavili z relativno majhno vojaško silo. Gradnja Novega zahodnega zidu se je kasneje iz propagandnih razlogov preimenoval v Atlantski zid. Je komajda napredovala. Strah pred zavezniško invazijo pa se je po letu 1942 tako povečal, da so vse razpoložljive sile preusmerili v obalno obrambo. Tudi Nizozemska je kmalu občutila posledice gradnje. Plaže in sipine vzdolž celotne obale so bile aprila 1942 razglašene za prepovedana območja. Splošna prepoved gradnje je veljala do 1. julija 1942, ker je bil velik del gradbenih zmogljivosti potreben za gradnjo Atlantskega zidu. Splošna prepoved gradnje je veljala od 1. julija 1942, ker je bil velik del gradbenih zmogljivosti potreben za gradnjo Atlantskega zidu. Prvotni načrt so predvidevali gradnjo 15.000 bunkerjev na Nizozemski, Belgiji in francoski obali. Vendar pa je bilo zaradi pomanjkanja delovne sile, materiala in goriva do roka 1. maja 1943 dokončanih le 6.000 bunkerjev. Od tega pa jih je bilo samo 510 na Nizozemskem, namesto načrtovanih 2000. Struktura Atlantskega zidu. Atlantski zid je bil niz ločenih, neodvisnih ter manjših in večjih struktur, ki so bile branljive z vseh strani in so si lahko nudile ognjeno podporo. V mnogih primerih so bili sestavljeni iz protibombnih bunkerjev iz armiranega betona. Včasih je imela stena in streha debelino vsaj 2 metrov. Na Nizozemskem so bile 4 obrambne cone: Den Helder, Umunden, Hoek of Holland in Visiglen. Obalno obrambo so poleg osebja samih podpornih struktur sestavljale baterije z obalnimi in protiletalskimi topovi ter radarskimi napravami. Baterije so bile običajno sestavljene iz nadzorne postaje za ogenj, ki so se izvajala opazovanja in meritve. V teh bunkerjih pa so bile prav tako strelišča, zaklonišča za vojake in skladišča za strelivo ter regeneratorji. Obrambe so bile med seboj povezane z podzemnimi jarki. Poleg bunkerjev in baterij so del Atlantskega zidu tvorile tudi ograje in naravne ovire, kot so vodotoki in strma pobočja sipin. Eden od primerov takšne ovire so vrste poševnih jeklenih nosilcev obdanih z litim betonom, oziroma tudi zmajevi zobje. Zmajevi zobje so bili sestavljeni iz 5 vzporednih vrst betonskih piramid, ki so se po vrsti razlikovale po višini. Nemci so tudi poplavljali območja, gradili protitankovske zidove in izkopavali do 20 metrov široke, suhe ali mokre protitankovske jarke. Konec leta 1943 je Hitler feldmaršalu Erwinu Rommelu naročil naj dodatno utrdi Atlantski zid. Rommel je menil, da je invazivno silo uničiti, ko je še na morju. Če to ne bi uspelo, bi bilo treba invazijo v vsakem primeru odbiti na plaži. Zato je v začetku leta 1944 dal postaviti najrazličnejše ovire v poplavni črti. V poplavni črti dal poplaviti nižine in zgraditi minska polja, zemeljske zidove, rove in protitankovske jarke. V zemljo vzdolž obale je dal postaviti tudi veliko število poševnih drogov, povezanih z jeklenimi žicami in minami, da bi preprečili zavezniško zračno izkrcanje in okrepili obalno obrambo. Organizacija Todt, imenovana po svojemu ustanovitelju Fritzu Todtu, je bila odgovorna za gradnjo Atlantskega zidu.
Organizacija je mobilizirala več kot 100.000 delavcev. Sprva so delo opravljali plačani delavci in vojni ujetniki. Pomanjkanje delovne sile pa je pozneje povzročilo uporabo civilistov kot prisilnega dela. Pri gradnji pa so sodelovali celo nemški vojaki. Na vrhuncu gradbenih del je sodelovalo 500.000 ljudi. Kjer je bilo mogoče, so Nemci uporabili obstoječo nizozemsko obrambo za Atlantski zid. Tako so na primer postavili topniški bunker na obzidju trdnjave iz 19. stoletja in predelali komoro za strelivo v Fort Hooku na Nizozemskem. Nemci so za gradnjo Atlantskega zidu uporabili standardne zasnove bunkerjev. Ti so bili uporabljeni pri gradnji Zahodnega zidu v poznih 30 letih prejšnjega stoletja. Skupno je znanih na stotine različnih standardnih tipov. Prednost standardne gradnje je bila v tem, da je bilo vnaprej znano, koliko gradbenega materiala in dela je potrebno, kar je olajšalo logistično načrtovanje in okrajšalo čas gradnje. Učinkovitost je bila bistvenega pomena, saj je gradnja Atlantskega zidu zahtevala ogromne količine betona in armiranega jekla, saj so bunkerji morali vzdržati močne bombe. Za majhne bunkerje je bilo na primer potrebnih več kot 100 kubičnih metrov betona. Gradnja bunkerja se je začela s kopanjem luknje. Nato je bila zgrajen zajeten okvir iz armiranega jekla, okoli katerega je bil nameščen leseni opaž za beton. Nato so vlili beton, ki se je moral sušiti vsaj 24 ur. Ko je bila betonska lupina pripravljena, so inženirji vgradili jeklena vrata, prezračevalne sisteme, grelnike, ležišča in tako dalje. Jekla je med vojno ostajalo vse manj, zato nekateri bunkri niso nikoli bili popolnoma opremljeni. Življenje v Atlantskem zidu je bilo monotono, straža, vaje in kartanje. Tam so bile življenjske razmere vsekakor v primerjavi za fronto izjemne. Bunkerji so bili pogosto obkroženi z zaklonišči, pekarnami, kuhinjami, kopalnicami, stranišči in garažami, zgrajenimi iz lahkega betona ali opeke. Nekateri od teh objektov so bili tudi v težkih bunkerjih. Atlantski zid je bil zgrajen, da bi zaprl Evropo. Propaganda, usmerjena tako proti sovražniku kot za nemški narod, je ustvarila in utrdila to podobo neosvojljive trdnjave. To se je izkazalo za mit, saj Atlantski zid ni preprečil zavezniške invazije na Normandijo 6. junija 1944. Vendar pa vojaškega pomembna obrambne črte ne gre podcenjevati. Trmast nemški odpor med zavezniško invazijo na Walchrenu novembra 1944 je omogočil Atlantski zid. Radarske naprave in protiletalski topovi so imeli na primer tudi pomembno vlogo pri lociranju in prestrezanju zavezniških bombnikov. Rušenje in odstranjevanje bunkerjev in utrdb se je začelo kmalu po vojni. Čeprav so obstajali tudi praktični razlogi za njihovo rušenje, je bilo to storjeno predvsem iz psiholoških razlogov. Obrambni projekt so bili simboli okupacije in ljudje niso želeli, da bi jih spominjali na okupacijo. S plaž, morja, sipin so odstranili na 100.000 milj, pogosto nemški vojni ujetniki. Plaža v Franciji se je poleti 1946 ponovno odprla za obalne obiskovalce. Bunkerji so bili v letih obnove uporabljeni kot tudi zasilna bivališča. Številni bunkerji so skozi čas dobili novo namembnost. Uporabljajo se za shranjevanje streliva, arhivov in umetnin, za gojenje gob ali kot muzeje ali počitniške hiše. V bunkerjih se skrivajo tudi nekatere zaščitne rastlinske in živalske vrste, kot recimo netopirji. Čeprav so bili veliki deli Atlantskega zidu porušeni, je v obalni pokrajini še vedno veliko njegovih ostankov, ki nas spominjajo na njegov nadaljnji obstoj. Marsikje še vedno vidimo bunkerje, pa tudi dele protitankovskih zidov in vojne infrastrukture, dovodne ceste, železniške proge, jarke in prekope. Morda se je zdaj težko predstavljati, da nekega dne bodo bunkerji Atlantskega zidu vzbujali enako fascinacijo kot zdaj gradovi, mestna obzidja in trdnjave. Atlantski zid je bil prvotno namenjen preprečevanju zavezniške invazije na zahodno Evropo po morju. In zdaj je postal dediščina druge svetovne vojne. Ohranjeni deli te obrambne črte so spremenili pokrajino v spomin. Ampak ogromno bunkerjev je postalo le neme priče pomembnih dogodkov, ki so se zgodili v Evropi. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.